Mravliščari spadajo med manjše dnevne metulje v družino modrinov. Samice so temnejše modre barve od samcev ali popolnoma rjave. Opazimo jih lahko v juliju in avgustu, a le na tistih travnikih, na katerih raste rastlina, s katero se prehranjujejo. Strašnični mravliščar je razširjen po vsej Sloveniji, kjer na vlažnih travnikih raste zdravilna strašnica. Zdravilna strašnica tukaj na Barju cveti v juliju in avgustu in od samice strašničnega mravliščarja v socvetje odložijo po eno jajčece. Iz tega jajčeca se kasneje v eni 10 dneh razvije gosenica, ki se hrani z razvijajočim se semenom v tem socvetju. Ko se pač nekajkrat levi, se pa ta gosenica spusti na tla. Gosenica z izločanjem nekaterih feromonov prelisiči mravlje, da mislijo, da je gosenica njen zarod, zato jo mravlje odnesejo v mravlišče. Gosenica, ki pride v mravlišče, aktivno pleni zarod mravelj in na ta način pravzaprav pridobiva na teži, raste in se razvija. Druga strategija je pa tako imenovana kukavičja strategija, kjer v bistvu gosenica pravzaprav, bi rekli, ždi, uživa v mravlišču, v kamrici, kjer pa mravlje popolnoma prevzamejo skrb za njo. Gosenica v bistvu prezimi celo zimo v mravlišču, tam pač hibernira. Spomladi v maju, juniju se pa potem te gosenice zabubijo. Preden se gosenice v mravlišču zabubijo, zlezejo v bližino izhoda. Ko se metulji zleže, mora namreč čim prej zapustiti mravlišče, saj takrat nima več kemične obrambe, zato ga mravlje prepoznajo kot vsiljivca in ga lahko napadejo. Iz raziskav po Evropi vemo, da ima strašničin mravliščar lahko več različnih vrst gostiteljskih mravelj, ki torej skrbijo, da se vrsta v mravliščih razvije. Našla sem mravlišče. V Sloveniji so pred 10 leti na Goričkem že ugotavljali, katere vrste mravelj tam skrbijo za gosenice strašničnega in temnega mravliščarja. Za osrednjo Slovenijo pa do zdaj teh podatkov niso imeli. Zato smo se sedaj lotili te raziskave, kjer želimo ugotoviti, katera je tukaj gostiteljska vrsta mravelj in katere v bistvu mravlje so sploh prisotne. Raziskovalke na območjih, kjer so se pojavljali odrasli osebki strašničnega mravliščarja, najprej v bližini hranilne rastline poiščejo vhode v mravlišča, ki so jo v celoti skrivajo pod površjem, in jih označijo. Sej vemo, da samičke vedno odlagajo jajčeca na zdravilno strašnico, torej se bo gosenica tudi ne bo daleč premaknila od zdravilne strašnice in mravlišča, ki so v bližini strašnice, so tista, ki so potencialno lahko gostitelji strašničinega mravliščarja. Ko mravlišče najdejo, ga previdno izkopljajo, odprejo in poiščejo kamrice, kjer imajo mravlje svoj zarod. Tam bi lahko bila tudi gosenica, ki se jasno loči od zaroda mravelj. Gosenice so velike, tam med 5 do 10 mm, roza, rdečkaste barve, tako da jih v bistvu zlahka prepoznamo, jih je pa zelo, zelo težko najti. Ampak to so tisti pomembni podatki, ki nam bodo pa povedali, katere so tukaj gostiteljske vrste, ki jih moramo ohranjati, če želimo ohraniti tudi strašničinega mravliščarja. Vse dobljene podatke zapišejo in seboj vzamejo nekaj mravelj delavk, da poznajo v laboratoriju določijo njihovo vrsto. Mravlišče čim bolj popravijo in vrnejo prvotno stanje.